Aleš Žagar je pa tista glavna moč in pamet, ne, veščine, ki skrbijo za gradnjo udobnih, prijetnih, zdravih hiš iz brunaric. Ne. Ja, ja, dobro dan sem skupaj. Hvala tukaj financam za povabilo. No. Ja, najprej s temi bistvo slikami in s tem bistvo predstavitvijo bom predstavil svojo zgodbo, no, ko bistvo smo, sem rekel, prišel do tukaj, da zdaj tukaj sedi, stojim, pa bistvo vam predstavljam, no. Se pravi, že od majhnega bistvo sem povezan bistvo z lesom, ležal me je, čeprav takrat, sem šola je zajadrala v druge vode, no. In pol pa tekom, vsega te svoje življenjske zgodbe, v bistvu sem zajadral v bistvu nazaj, no. In sem začel delati razno razne stvari, v bistvu poizkušal tržišče oziroma kaj se sploh prodaja, no. Tukaj na levi pač je bil trgovinski pult, ker imeli smo tudi trgovino in v bistvu sem je tudi sam opremil in pač razno razne stvari, no. Ker sem pa v bistvu se ukvarjal z alpinizmom dolga leta in sem bil dostkrat v kakšni koči planinski, no, sem pa od nekdaj v bistvu si govoril, da v bistvu, če bom kdaj gradil si hišo, ne, v bistvu bo ta lesena. Zgodba je bila ta, da v bistvu je, finance so bile omejene, no, in bolj iščeš v bistvu, kako v bistvu pride do tiste svoje hiše, ne, in vmes, v bistvu, to so v bistvu razne stvari, s katerimi smo poskušali, oziroma sem takrat še, od posodic, raznih unikatnih stolov, pol vmes je bila tudi ena otroška hišca, majhna, lahko naprej. Ja, in potem v bistvu sem v bistvu raziskoval takrat razno od, ne vem, največ sem visel po internetih s temi kanadskimi, na kanadskih straneh, ko so delali razne hiše iz hlodov. In v bistvu, tudi sam sem se odločil pač za hišo iz hlodov, no. Ker pa so bili takrat majhni otroci, pa časa ni bilo, v bistvu sem še vedno sam v bistvu potem to hišo v bistvu smo dali strugati in še vedno pol smo sami naredili to hišo. Pol je pa prišlo tako, da je pa stranka, v bistvu, ki mi je klicala, sem pa od nje takrat kupil les, in v bistvu me je vprašala, če bi naredil jaz leseno hišo. Rekel sem ja, ni problem, in v bistvu tako v bistvu se je cela zgodba začela pol odpletati. No. To je v bistvu naša prva hiša, se pravi, gre pa tukaj princip je dejansko, da se tukaj zunaj znotraj so hlodi, hlodi so pač primerne debeline, da gre v bistvu zakonsko čez, in spojene so pa s trapeznimi spoji. Zgoren del je skeleten zaradi posedanja. Potem pa v bistvu smo začeli počas tu malo reklamirati, kakor pač smo. In vsako leto v bistvu nekje smo, približno je bila ena hiša, pač ta, to delo gre bolj počasno, ker je vse, celo to delo je v bistvu ročno. Glavna pač tale je, glavno orodje je motorka in v bistvu tu se potem spaja. Bistvo te hiše je, bistvo, da so dejansko tukaj pride en material od začetka do konca, se pravi les, les. Vmes na spojih sicer so tesnila, pa očeva ona, samo ambient tega bistvo je prijeten noter. Vsaka hiša naprej bistvo je bila boljša, tehnično bolj dovršena. To je bistvo ena lepših, pač, ki smo jo postavili. Pri teh brunarcah je v bistvu zanimivo to, da se v bistvu lahko igramo s temi zaključki, tudi lahko so bolj rustikalne, lahko so bolj moderne. Ta ima porezane v bistvu tele repe in pravimo, to so pač te zaključki v vogalih in je bolj moderna. To je notranjost. Pač notranjost teh hiš v bistvu lahko stene so vedno v bistvu montažne, no? Tako da lahko v bistvu kombiniramo zelo, tudi, zelo, zelo moderne stvari noter. No? Se pravi, 2019 smo v bistvu
prejšnjim podjetjem smo eno zadnja brunarca, ki smo jo delali. Tudi tukaj blizu na Kočevskem koncu tudi. Tukaj lahko vidite od spredaj, pač ta je v bistvu bolj rustikalna in da se tukaj uporabiti tudi te razne nepravilnosti pri lesu. No. In to v bistvu da tisti glavni čar teh brunarcah, da v bistvu se da vse, kar je, bom rekel, bolj drugačnega, no, v bistvu pride tukaj še posebej do izraza. No. Do, v bistvu, do 2019, no, smo tukaj, ko smo bili na tem forumu, no, v bistvu, vedno smo se, na nek način smo rabili, smo neko brco v rit, no. Nekoliko se nismo mogli razviti, niti se razviti, no, pa v bistvu smo enkrat, v bistvu, sva pa se ženo stopila do, v bistvu, Kočevskega inkubatorja in, v bistvu, takrat naprej pa mislim, da zelo, zelo uspešno tudi sodelujemo, ne. V bistvu dali so pomembne v bistvu napotke nam, pomagali so nam pri predstavitvi, postavitvi strani, tako da v bistvu, kar se tega tiče, v bistvu je pol šlo takrat naprej precej lažje. In to je v bistvu ena od teh, da smo začeli tudi razvijati različne tipe gradnje, no. Se pravi, prej ste videli tiste brunarce iz hlodov, no. Ta v bistvu je potem s porezanimi hlodi, se pravi, gre na prizme in spojeni s lastovičjim repom. Zdaj, tretji sistem, ki smo ga pa leto začeli, v bistvu je pa, da še vedno v bistvu ohranimo ta osnovno idejo, ne, se pravi, da imamo hlodi, ne, in tukaj gre pa za skelet iz hlodov. No. Vmes v bistvu so potem pa stene skeletne, v tem primeru ima macesen in v bistvu lahko se pa tukaj bi v bistvu podali kakšne apnene omete ali pa glino. Tako da naše v bistvu glavno vodilo je pa, da se uporablja čim bolj naravne materiale. No. Tukaj v bistvu še vedno delamo na tem. Zdaj, kar se tiče postopka, ko sem že prej rekel, dejansko je tu ročno delo. Elektrika gre po hlodih noter, vedno. Tako da v bistvu te hiše treba enkrat sestaviti na gradbišču in potem razstaviti in potem še označiti pa še enkrat sestaviti. No. Tako da potek je pač dolgotrajen. Gledajte notranjost pač hlodov, ne. V bistvu hlodi niso samo med sabo spojeni, ampak je noter prije dejansko tesnilo pa volna, ovčja. Nekaj še mečken od notranjosti. Sem rekel, pač skoraj v vseh hišah do zdaj, kar smo jih delali, je v bistvu dvezna galerija. To da v bistvu potem tisti pravi pridih pol noter, no. Sploh, če je ostrešje tudi iz okroglega lesa. Pač, en detalj iz dokončanega objekta, ko sem že prej rekel, pač vse te, bom rekel, nepravilnosti lesa se da tukaj uporabiti, no. In to v bistvu se potem to na nek način skoraj kipari. Tu še en izsek iz kako izgleda hiša iz porezanih hlodov. Leto smo tudi začeli v bistvu se snemati. Tako da v bistvu vsaka v bistvu stranka oziroma v bistvu dobi hišo dokumentirano, kje je točno, mislim, kaj celotna tale celotna izdelava hiše je tudi potem na YouTube-u po epizodah in v bistvu se vidi, kaj, koliko se dela, kakšna stvar. Ne. Prednosti. Spravo, kar se tiče prednosti teh hiš, spravo, odličen ambient bivanja, pač kar je naraven, no. Vselitev je možna takoj po postavitvi, pa ena najbolj varnih in zdravih načinov bivanja, no. Pač kar les sam po sebi je antistatičen in kar se tiče praha, noter bistveno se drugače obnaša. Zdaj, slabosti same te hiše, na začetku mečkam piše investicija, potem večji prenos zvoka je, pa na začetku te hiše se posedajo. Govorim za brunarce. Priložnosti, ki jih vidimo za naprej, no, v bistvu je, zelo dobro se kombinirajo z vsemi drugimi naravnimi materiali, ne, pa možnost tukaj je tudi za postavitev kakšnih naravnih zdravilišč. No. Gli zaradi tega, ker bivanje v teh hišah je zelo, zelo sproščujoče. Zdaj, nevarnosti tukaj pod industrijske brune, tu v bistvu bolj mišljeno veliko ljudi meša, se pravi, da za industrijskimi brunami in cenovno in tako. Zdaj, nestrokovno postavljanje,
ker gre za hišo, ki se poseda. No, to je v bistvu zelo, zelo pomembna stvar. Ne. Pač je treba pravilen pristop imeti. Zaščita pred vlago, pač je les. Les mora biti suh, pa pravilna sečna lesa. No. Pač les, ki ga pač mi delamo z njih, je v bistvu strogo v bistvu zimska sečna. No. Pa ponavadi, če se le da, gledamo še luno, da je v pravem času. Ekonomist Pomorščak je zdaj končal med Bruni, to sploh ni naključje, zato ker so vaši predniki tesari z tega konca. Ja, so, ja. V bistvu oba dva, v bistvu dedek in pradedek sta se s njim ukvarjala, tako da v bistvu oče sicer je bil, je šel v železo, je ključavničar sem, ja. Jaz sem pa spet nakok nazaj pr letu. Genom ne morete pobegati, ne? Ne, ni šlo, čeprav sem šel v trgovino vmes. Res je, Aleš je delal 15 let v trgovini, ne? Ja, tako je. Krasna je vaša zgodba, tudi zelo hitro ste se odzvali in zdaj se že sestavlja hiša za na Hrvaško. Ja. Tu je povezava, ne? Ja. Če malo to zgodbo razložite. Naredili smo, ja, v bistvu preko... Moja desna roka v bistvu je, oče njegov je v bistvu tukaj sodražce, no, in v bistvu živi na Hrvaškem, ja, in v Petrini. In ko je bil zdaj ta rušilen potres, v bistvu se jim je hiša praktično sesula. No. In na podlagi tega v bistvu se je tudi občina sodražca vklopila, oni so prispevali les, mi pa v bistvu samo delo, no, tako da hiša v bistvu je že sestavljena pri nas zdaj na gradbišču in v bistvu čaka, da jo transportiramo dolno. Se je pa tudi v potresu izkazalo, da lesene hiše so bolje prestale, pravzaprav se te tam sunke. Zdaj, po tem potresu smo tudi začeli malo bolj, bom rekel, tudi, že prej smo vedeli, da je to zelo, zelo varno. No. Sam dejansko sem začel pol še bolj raziskovati, kaj se dogaja s temi hišami. Ja, in dejansko jih je razploh Brunarce skoraj ne mogoče sesutno, da bi se sesule, ker jih je dejansko tist gible, mogoče kakšen košček pade, ki je ven, sam, da bi jo pa podrlo, pa ne. Aleš, vaši kupci, stanovalci v teh čudovitih hišah, imajo kakšen skupni imenovalec? Ja, les jim je mora biti zelo, zelo všeč, no. Tudi vsakmu pravim, no. Kdor ima kakšne pomisle, ker pač je izredno, v bistvu, rekel, prijetna za bivanje, ne. Sam zdaj nekdo, če ima že prej pomislek, oziroma pač ljudje smo si različni, no. In more pač mu biti všeč lesno, da je potem res dejansko, da se uživa v njem. Gospod Hubert Kosler je opozoril, na kar pač v zadnje časa seveda veliko govorimo, na izjemno podražitev surovin. Pri lesu imamo žal tudi tako zgodbo. Ja. Kako zdaj to preživljate, kako boste uspeli to zbalansirati? Ja, za leto spisu smo si naredili zalogo, tist, kar rabimo, no. Ampak ja, les je vsej po eni strani skor podpiran to, no, ker v bistvu je bil razvrednoten. Ker dejansko tu nam je zeleno bogatstvo v Sloveniji, no, in preveč se je, bom rekel, z levo roko dela z njem. No. Ker dejansko včasih, če gremo spet nazaj, ne, prej naši predniki dejansko so zelo lepo gospodarali s tem lesom. No. Pač les je pač, ja, podražil se je. Zdaj nam osebno niti ne toliko za tega, ker mi smo že skus skupvali pač les po podobnih cenah, ker pač smo hotel tist, kar more biti, no. Pač, da je kvaliteten, dober, izbran, prave debeline, no. Tako da, ja, je pa najbolj mogoče kakšne žage ali pa obrate, tiste pa je fejst vsekalo. Malček pozneje bomo govorili o pomenu povezanosti, o pomenu povezovanja gospodarstva z ustanovami znanja, kako v bistvu to povezavo usmeriti v še mora biti hitrejši tehnološki razvoj. Dajte mi povedati glavne razloge, zakaj vi ostajate tukaj doma. Ja, kaj vam je tukaj tako zelo fajn? Pa tudi podjetje imate. Ja, bili so tudi pomisliki prej. Dokler, bom rekel, ti na podjetje ne zalaufa, vsi pa vemo, na tistih 5 let minimalno rabi, da se nekaj zmiga. Ne? Ja, so bili pomisliki za ven, ampak... V bistvu Slovenija je enostavno lepa, no. Se pravim, ogromno sem jo že prepotoval in ogromno sem tudi po tujini potoval kot pač alpinist, razne odprave in kako se pač vrnu nazaj, še vedno vidiš, da v bistvu je nekaj tukaj v tem, no. Tudi, ne vem, ostali ali prijatelji ali tujci, ki so hodili sem, dejansko vidijo to, no. Tako da tukaj
zgli zaradi tega v bistvu mi je prioriteta, ne, da dejansko ostanem in pač grizemo naprej. Ne. Kaj pa pričakujete oziroma ste že dobili, pa mogoče še pričakujete od lokalnih inštitucij pri pomoči? Zdaj ste omenili ste Kočevski inkubator, da vam je dal ta pomembna znanja, tudi pokazal, kam morate potrkati, kje morate dobiti dodatne informacije. Kaj pa v bistvu od lokalnega okolja mogoče še pričakujete? Pričakujemo glih to povezovanje. No. Super. Zdaj, če pač mi nekaj rabimo, ne, pač tudi kar sem se navadil, je to, da je v bistvu fajn je v bistvu pri enemu lokalcu, da se pač probaš najprej dobiti tisto ali pomoč, surovino, karkoli pač potrebuješ. Ne. Ker dejansko da smo tukaj, pač ta regija in fajn je, da v bistvu se razvijamo in rastemo naprej. No. Pa tudi, če ne že glede ekologije gledamo, ne, zdaj, da se z nekje nekam uvaža neke stvari, ne, pač, ki se jih potrebuje, tudi glede ekologije nekaj najboljš. Ne. Na hitar boste zdaj zračunali, kdaj bo stala stota vaša hiša? Uf, bomo videli, kako hitro bo šlo, mislim, koliko se bomo razvijali. No. Se pravi, super. Ker je, pač smo mečkeno mogoče, mislim, omejeni. Gre za specifiko, no, in glih, bom rekel, naša prednost je ta, da od začetka do konca hočemo imeti, bom rekel, neko roko, ne, da je v bistvu stranka tudi, ko se stranko, v bistvu, ko dobi hišo, imamo nek še vedno odnos, vedno. Super. Pol, pač povabijo, da je na piknik? Ja, zdaj sploh? Ja, vedno je pol ta vselitvena žurka in pač vedno pol tudi povabijo, evo, ko so noter. Potem lahko sami tudi preverite, da je hiša res taka, kot ste jo. Aleš, hvala lepa, veliko ja, sreče. Hvala.